Branko sem že rekel pri prejšnjem snemanju, bo danes naredil hišo. Sem šel malo na potovanje, pa sem si nabral tudi surovin pa to. To je dobro meso peč. No, počakaj, pa gremo se zdaj v gost. Si izberi, kje bomo narejeno hišo. Nisem naredil tako obliko. Torej, ko sem spekel meso, pa ko bom naredil obliko, kjer bom imel postavljeno hišo. Ok, meso se mi je speklo. Grem zdaj začeti postavljati hišo. Tule je to. Uporabljal bom temen les. Za poln bom pa dal onega svetlega, če ga bom našel. Hiša bo imela 3 nadstropja. Pa če bom kje našel kakega konja, ga bom pripeljal, to bo na 3. nadstropje gor. Tudi imamo takle vrata. Vsaj po strani bom dal pa tudi na vsakem rovu postavo z takim lesom, ko so drevesa tudi okoli. Prej bom pa nabral. Hiša bo visoka približno 6 ali 7 kock. Ali pa mogoče 8. Ja, 8. 8. 8 kock, pa še streha. Streha bo naredil z onimi klopcem. Ovo je lepše. Tu imamo tudi 10 še. Tu 3 kocke. Še 2 kocke. Pod dol bom še skopal malo. Tu bom imel malo vrata. Tu je tako vrata. Tu tam kar bom pa dosti stekl. Tako
pa, na kaip bus gledo tu. Man tada vrata dobro drugim. Zumi sto. Но тут споды есть лес темен. Сейчас отвратно. Окей. Се врам кон наредо 5 коцки високо. Окей, наредил сум 5 коцки високо. А морам пошо набрат тоте. Два стих морам набрат. Много на 4. Zdajmo 7, 14 koronov. Zdajmo 16. Мога пошло так лук да нарежда, ако имам доста тяпло. Ко много светлего леса.
Ok, nekaj sem ga našel. Na drugi strani vas jebla. Se van con prejiji. Prejiji son. Vamos a hacer como ocupar. Yo no le he hecho crafting table. Da imam tudi tih ploščic 14. Zdaj, zdaj bom še pluzil. Se vrnem, ko položil le se na deske. Ok, tudi le sem že položil. Tu imam pa še streho naredil. Zdaj bom prvo sem z zemljo delal. Ok, se vidimo v naslednjem snemanju, nadaljeval bom grajanje hiše.